Dragi ljudi, dan špilamo v štuku, sobota zvečer, jutri imamo pa koncert. Aljaš, Robi pa jaz že malo rihtamo, stole postavljamo. Hoteli smo ga imeti tu na prostem, ampak so izredno slabe ramenske napovedi. Ker bo dež, ga bomo predstavili kulturni dom Jurovski dol. Naj pada zdaj dež za naš koncert. Zabava smo se, pil in pil. Vse tako je zgledala, ampak dos res ne vem. Zavedali smo se vse iste stvari, odraščanje. Fulan dober backstage, ko hodijo vsi bendi. Pa vidim polu na lep, ko so špilali, le še sad se tu. Tu, tu, gle, tu. Ne bi daje, če ne bi drugi daje. Upam, da bo vnuki kdaj to gledali. Smo konci. Mi smo uživali, zdaj pa na koncert. Naš koncert. Luka pa si. Luka pa si. Štiri kovači. Repri. Dobro jutro. Spravili za koncert. Že maturanta, na večer smo moj 25 let praznovan. Da sem še mlače, da poročen. Vino Toplak, kar zvrta raste. Gospod Toplak nam zapakiral, ki posluša Radio City. Yeah. Samajca nosi z Radio City. Prebral pa nam, kaj piše. Če je Vino Toplak, ja, tak nekak. Sem našem repkem vrgali, da vam dalje. Martin Juhnak je prišel. To, prodaja Mercedes. Tam je gostilna Špindler, pa dve prijazni natakarci, ki bodo stregla za naše vse obiskovalce in nočeta pokazati obraza. Ja vidimo, če je že kaj obiska, kaj pite z mano, pite z mano. Ej, družba, to je to, gremo na odr. Opa, imamo koncert. Opa! Hladilnik, kaj imamo, kaj nekaj brezalkoholnega radlerja. In nekaj še brezalkoholnega in brezalkoholnega. Imamo še hitro en scenarij od mi pa Sašo, Freni. Saša, čaka! Gospod Franc, bo ta pomahala? Uspešno poteka, hitro gre in to to. Evo naprej. Do doma. Alo! A ja, pa še to, se pa s ponosom pohvalim, da so štiri kovači nam dali tako lepo darilo knjigo, pesmi mojega časa od prav od gospoda Franca Šegovca, prav originalne njihove pesmi pa CD. Iskreno hvala, res nismo pričevali takega darila, da bomo zelo veselo to uporabljali. Res še enkrat hvala vsem, ki ste se koncerta udeležili. Nekaj več kot 300 evrov smo zbrali denarja, kar pomeni, da gre zdaj to v dobrodelne namene društvu junakov tretjega nadstropja. Ah!